Pa prideš pa še bližje, pa v bistvu vidiš, da je to šmerbel papir. A veš en občutek, ki misliš, da imaš dan približen poštiman, pol pa zagledam tukaj eno rdečo utripajočo lučko sred merilnika vrtljajo. To je una lučka, ki mi pravi, da ključa ni v avtu. Enač, nazaj sem ga pripeljal. Mi ni čisto vse en, veš? Ampak bom tudi nekaj zanimivega prevzel. Pa ne tukaj, na drugem koncu Ljubljane. Vlaga tega modela. Veš, kaj avto na dela, če vidiš, ne rečeš sam, lej, mat črn džip. Pa priješ malo bližji, pa rečeš, čak, stari, kva je to, na svež položen asfalt? Pa priješ pa še bližji, pa v bistvu vidiš, da je to šmerbel papir. Mislim, bi najel ene 4 golobe, ne, pa da se mu gor poserjajo, pa da vidim, kako se pa to spuca. Nem nič lagal, tegale avto sem se pa fejst veselil. Tukaj so mi pick-upi pač do jaja. Ja, vem, za kompleksen sem, mejhen ga imam, pa še kupenih podobnih reči, a ne de? Awesome people. Veš kaj moram priznati, ne, se je fajn po dobremu tednu usedeti v avto, ki ni glih čist trd. Mislim, ne vem, kako bom čez en teden govoril, ne, ampak v tem trenutku mi tale mehkoba pa visok položaj sedenje, ki drugač meni ni najljubši, ful pašeta. Zdaj pa čas za eno stvar, ki jo jaz običajno kar vedno naredim, ko v roke dobim en avto, ki je sposoben malo resenega plezanja, kar navara definitivno je. Dol za avtoceste žen izvoz pred Lukovco, pa hitro najdete eno podlago, ki ni asfalt. Evo nas. Zdaj pa tako, tale vrtljiv gumb iz 2WD, 4WD. Zdaj pa naprej. A ni bilo fajn. Pa moram priznati, da sem tudi malo bolj miren. Bom lepše spal.